Torej, igralci so se zelo potrudili, vadili smo približno leto in pol. Igra je bila napisana pred 3 leti, tako da smo se potem lahko že počasi pripravljali. Predvsem sem vesel, da so zraven pristopili res dobri pevci. Tukaj naši, mladi, ki so zdaj že nekoliko starejši, ampak res lepo pojejo. Se je res lepo zlilo vse skupaj. Predvsem zdaj zadnje 2 meseca je bilo intenzivno delo, to se pravi tudi po 3-4 vaje na dan, na teden. Tako da sem res vesel, da je ratalo, kar je ratalo. No? Zdravo, Joče. Pri vas ste pa precej egipčni. Oprostite, ste videla mulca? Si že domišlja, da odrasel dedec. To je moje telo. To je moja kri. Scena je precej težka za razstaviti, da se, torej možno bi bilo gostovanje drugje, ampak ker je tudi nekoliko poudarka tudi na tej dobrodelnosti, torej da se obnovi cerkljanski turn, ki ga je prizadel potres, bomo zaenkrat res samo tukaj v cerkljah gostovali. Tukaj smo tudi dejansko vse pripravili za to predstavo. Seveda, zaradi slabe vesti ne more spati. Mar bi bila doma in počepe delala, takole. Ne pa, da se sama potikaš kot okoli. Če si Jezusov učenec, če ne pomeni, da si lahko nesramen. Vidiš, da nisem taka in vsem sem vam vedno pomagala. Lahko bi se malo hvaležen, ne pa? Kot Jezusov učenec, sem te samo opozoril, žensko. Nekako 5 predstav je začrtanih, to bo še naslednji vikend, torej sobota, nedelja in potem velikonočni ponedeljek in potem za Markovo, nedeljo 24. aprila, torej dan pred svetim Markom. In pojdem jaz, ja, in bom molil. Moja duša, ampak tvoja volja naj se zgodi. Da zločica
še videlo. Mogoče, torej, gledališče je ena lepa smer, torej, kjer se lahko tudi oznanje evangelij. Ti si po vrtnarja videla.
In matice pa judove solde je videl. Peter, sredi kaj je videl. Mogoče bil pa Jezus oblečeno kako deklo, nikoli ne veš. Vjera mi bo krščen, bo rešen. Kdor pa vere ne bo sprejel, bo obsojen. Tiste, ki bodo sprejeli vero, bodo spremljala ta znamenja. V mojem imenu bodo izganjali demone, govorili nove jezike, stav dvigali kače in če bodo kaj strupenega izpili, jim ne bo škodovalo. Na bolnike bodo polagali roke in ti bodo ozdraveli. Prejmite svetega duha, komor grehe odpustite, so jim odpuščeni, komor pa jih zadržite, so jih zadržali. In jaz sem z vami. Vse dni do konca sveta.